Razstava Pod pritiskom je končna razstava 17. generacije šole Svet umetnosti, na kateri sodelujeta umetnici Sara Erman in Maruša Meglič, 6 kuratork pod mentorstvom Alenke Gregorič in Mirana Moharja. Končna razstava 17. generacije šole Sveta umetnosti je del izobraževalnega programa Svet umetnosti, ki se izvaja pod Zavodom za sodobno umetnost SCC Ljubljana. Svet umetnosti je najstarejši izobraževalni program v Sloveniji, ki je namenjen praktičnemu in teoretskemu usposabljanju na področju kuratorskih praks. Deluje že od leta 1996, začel pa se je prav tukaj, v galeriji Škuc, kamor se šola vsako leto vrača z letno razstavo. Torej, ko smo razmišljali o snovanju te razstave in o umetnicah, ki bi jih povabili k sodelovanju, smo si želeli povabiti umetnice mlajše generacije in razmišljati v bistvu o nekem procesu dela tudi našem kuratorskem. Torej, da bi pomembna nam je bila mogoče ta materialnost in pa tudi nek proces, ki ga obe umetnici vpeljujeta v svoje delo. Zato smo v bistvu čisto iz stališča tudi nekega našega kuratorskega procesa, te šole, ki je trajala 2 leti, v bistvu želeli narediti neko tako povezavo in pa predvsem delati v nekem dialogu z umetnicama. Torej, naslov razstave je Pod pritiskom in ga lahko razumemo v bistvu na različne načine. Predvsem se navezuje na materialnost, ki je glavna tema naše razstave. Pod dejanskim pritiskom so materiali, s katerimi umetnici delata in v bistvu tudi manipulirata z njim. To pomeni, da ga ali dodajata, odvzemata od njih, nekako nadgrajujeta neko že obstoječo materijo, lahko v bistvu tudi ga žgeta, vlivata, vsaka ima pač neko svojo tehniko, s katerim dela na določenem materialu. Naslov pa lahko razumemo tudi v bistvu kot nek opis procesa, v katerem se znajdejo tudi umetnice in umetniki, pa tudi v bistvu delavci in delavke v kulturi, ko se znajdejo na tem prehodu iz nekega študijskega okolja oziroma izobraževalnega okolja in potem v bistvu pridejo na neko samostojno pot, kjer se potem srečujejo s takimi različnimi situacijami, kjer se potem tudi znajde človek pod pritiskom. Drugače pa naslov sicer čisto odprt, vsak obiskovalec razstave si ga lahko razlaga, kakor želi. Seveda pač ob ogledu vseh teh umetniških del si lahko izoblikuje neko tudi svojo predstavo in se poskuša poistovetiti s tem delom. Razstava izpostavlja odnos do materialnosti in poudarja, kako ključen je proces pri obeh umetnicah. Skozi proces umetnici namreč raziskujeta, preizprašujeta in spoznavata material, v katerem ustvarjata. Vsem delom sta skupni nezanesljivost in nepredvidljivost samega procesa, pri čemer je končni izid deloma podvržen naključju, deloma pa dopušča napake. Predstavljena dela Sare Erman v bistvu zaznamuje nek razmislek o materialu in njegovih zmožnostih. Trenutno se največ ukvarja z fotografskim filmom kot materialom, ki mu odvzema neko primarno vlogo nosilca podobe oziroma medija za predstavitev neke realnosti, ga osamosvoji in predstavi v bistvu kot samostojen objekt. Vse to navezuje na razmislek o fotografiji kot mediju oziroma njegovih zmožnostih,
ki presegajo samo neko dvodimenzionalno, podobotvorno, konvencionalno zmožnost. Se pravi, lahko je fotografija oziroma fotografsko razmišljanje lahko več kot samo to. Ja, jaz v bistvu v svojem ustvarjalnem procesu lahko rečem, da nekako izhajam iz fotografske prakse in pa iz prakse v bistvu iz modnega oblikovanja, kot da v bistvu nekako združujem dve smeri svoje izobraževalne poti. Sicer pa v ustvarjalni praksi se trenutno fokusiram nekako na fotografski film, na njegove zmožnosti, tako da v bistvu ga uporabljam kot materijo, ki se pač ne obremenjujem s tem, kakšna je podoba na filmu, ampak v bistvu tekom procesa modificiranja, v bistvu nekako uničevanja iz nekega pogleda, se v bistvu ukvarjam s tem, kako lahko neko estetsko formo z različnimi zgodbami, v bistvu, ki jih konec koncev gledalec gradi, ne. Tako da se v bistvu trenutno ukvarjam samo z materialom kot takim. Fotografski film izpostavi odprtemu ognju, kemičnim procesom in s tem v bistvu preizkuša njegovo odzivnost in oblikotvornost. V svojem najnovejšem delu je izpostavila tudi sam proces spreminjanja materiala fotografskega filma, ki je bil predhodno sežgan in sedaj v bistvu nadaljuje neko svojo transformacijo v vodi. Se pravi, se nadalje razvija, spreminjajo se barve, odpada fotografska emulzija na filmu in podobno. Delo je postavljeno na ogled kot objekt, ki ga lahko opazujemo iz različnih perspektiv, tako da lahko gremo po stopnicah gor in ga opazujemo od zgoraj, kaj se dogaja z njim, ko nanj kaplja voda. Lahko gremo pod objektom, pod samo instalacijo in opazujemo, kaj se tam dogaja z filmom, ker se spreminja s tem, ko pač lebdi oziroma ga spira voda na nek način. Tako da v bistvu to je to bistvo tega življenja, tega procesa pri ukvarjanju z fotografskim filmom kot materialom, no? Da je pač gledalcu dostopen na nek tak način, kakor smo ga recimo fotografi, ustvarjalci v analognih fotografskih tenicah vajeni v procesu svojega dela. Morda je pametno poudariti to, da pač je tle neka časovna enota vključena, s tem, ko pač je ta film izpostavljen vodi v nadaljnjem procesu, je pač glih ta čas, ki poteka, ko se to dogaja, pomemben za spremembo. Med drugim je v svojem raziskovanju Sara vpeljala tudi še en material, stekleno volno, ki jo intrigira zaradi svoje kontradiktornosti in večplastnosti. Tudi pri tem delu smo v bistvu priča nekemu procesu spreminjanja in razslojevanja materiala, kar nam mogoče da neko nelagodno noto. Podobno kot pri fotografskem filmu v vodi se tudi tle spreminjajo stvari. Ko govorimo o fotografskem filmu kot objektu, ki se predstavlja sam zase, lahko v prostoru opazimo, da se film, ki visi, se glede na nihanja v okolici obrača. Spet druga dva objekta, ki sta tudi iz fotografskega filma, sta v bistvu postavljena, naslonjena na nek nosilec, na neko podlago in nam s tem v bistvu da nek nov občutek o fotografiji in samem objektu, ki lahko stoji sam zase, ne nujno z pomočjo pač neke podobe, ne. Vsa ta dela nam dajo nek razmislek o materialih, o tem v bistvu, da so lahko več, kakor smo jih mi navajeni v nekem vsakdanjem življenju. Negotovost končnega rezultata in v bistvu ta proces dela je tudi zelo zaznamoval delo Chinatown, umetnice Maruše Meglič, ki v bistvu preko tega mešanja nekih različnih umetnih in naravnih materialov privede do nekih situacij, v katerih se ti materiali zaradi mešanja, sesedanja, tudi v bistvu kasneje sušenja, v tem času, ko v bistvu je delo na razstavi na ogled,
vidiš vedno nekaj drugega. Gre za za nek pogled, ki je vedno drugačen, tako da gledalec zaradi mešanja, sesedanja in sušenja teh naravnih in umetnih materialov pride do različnih interakcij med temi materiali, ki v bistvu, če gledamo tako nekako na prvi pogled, niso toliko zanimiva kot pol, ko jih v bistvu umetnica začne med sabo postavljati, delati neke kompozicije in pol kasneje, ko začne v bistvu se to dogajati, to prepletanje, zaradi tega, ker uporablja, neke te gele, tuš gele, sladkor ali pa moko, ki so taki kuharski materiali, ampak ona jih v bistvu uporablja za nekaj drugega. Ona v bistvu iz tega naredi neke te pokrajine, ki se jih lahko tukaj vidi. Ne gre toliko za te pokrajine, kot gre bolj za to, da v bistvu, ko ti stopaš noter in prideš v ta prostor, ki je v bistvu tudi napolnjen z nekim vonjem teh tuš gelov pa ostalega, si v bistvu narediš neko svojo zgodbo, kaj pravzaprav ta stvar je. Ne gre za to, da ona želi točno s temi figuricami, s tem prepletanjem ustvariti neko zgodbo. Seveda je neka narativa, ki jo pač ima ona za tem, ampak gre bolj za to, da v bistvu ti sam prideš do nečesa. Nekoga bo recimo neka figurica spomnila na čist nekaj drugega kot na neko drugo osebo. Torej, moj ustvarjalni proces je precej heterogen. Sočasno se odvijajo različni procesi, ki pa jih poskušam nekako uravnovesiti. Tako sta recimo kontradiktorno na eni strani narativnost v mojem delu in pa materialnost. Ampak ker mislim, da smo ljudje bitja, ki razmišljamo in osmišljamo svet skozi zgodbe, se narativnosti ne morem izogniti. Predvsem mi služi v procesu dela, ko poskušam material razumeti, ni pa nujno, da ga ravno želim to narativnost posredovati tudi gledalcu. Mogoče jo puščam prisotno skozi naslove del ali pa razstave. Pomembna mi je pa ta materialnost v delu, ker se mi zdi, da ima eno pripovedno moč, ki jo lahko požanješ, izkoristiš v svojem delu, zato uporabljam materiale iz vsakdanjega življenja in jim puščam, da govorijo svoj jezik, se pravi, imamo jezik forme in materialnosti. Kako puščam, da ta materialnost govori svoj jezik, je ponavadi tako, da se lotevam pristopov in pa tehnik, ki jih nisem vešča. Torej, puščam odprt prostor za napake, pa tudi ne moram vsega vedno nadzorovati. Stvari se spreminjajo, prelivajo in jaz lahko stvari sugeriram ali pa jih nekako namestim, ni pa nujno, da se odvijajo tako, kot jaz želim. Tako da napake so pri tem procesu tudi ključne za iskanje novih pristopov, novih rešitev. Jezik materialnosti najbolj intenzivno doživljam tudi sama, takrat, kadar uporabljam tehnike, ki jih nisem vešča, nove ustvarjalne procese, ki jih ne znam, tako da puščam prostor za napake, pa tudi za nove rešitve, ko se material odziva po svoje in nimam tako veliko nadzora nad njim. Zgodijo se mi zdi eni taki tudi slikarski momenti. Skozi to mizno inštalacijo vidiš krhkost materiala, pa tudi njegovo nasilnost, recimo v vonju, ki zaobjame cel ta prostor. Tako da taki drobni, delikatni momenti, ki me samo zelo pritegnejo raziskovati. Tako Chinatown kot Success is looking for a good place to stay sta deli, ki jo je Maruša že razstavljala, že predstavljala v kontekstu drugih galerij. V njeni umetniški praksi je v bistvu zelo pomembna neka prostorska umestitev, ustvarjanje neke prostorske atmosfere, zato je v bistvu Zato je bilo zelo zanimivo ponovno v bistvu postavljati ta dela, ponovno jih umestiti v nek drug kontekst, v nek drug prostor. Pri obeh delih Success is looking for a good place to stay in pa Chinatown gre za precej različni postavitvi. Ena se ukvarja z vertikalnostjo, so stoječi elementi, objekti, okoli katerih se lahko sprehajamo. Pri delu Chinatown pa gre predvsem za to neko horizontalnost, miniaturno, skoraj da ne pokrajino, okoli katere hodimo in si jo ogledujemo v bistvu. In obedve pa imata veliko prostora okoli in usmerjata pozornost nase.
pri delu Success is looking for a good place to stay je Maruša Meglič izhajala iz nekih lastnih občutenj in izkušenj in hkrati raziskovala izrazne možnosti materiala. Sopostavljanjem nekih fizično nasprotnih si lastnosti materialov, kot v tem primeru torej neke trdne, fizične, težke konstrukcije in pa po drugi strani neki lahki, mehki, silikonski elementi. Torej s temi nasprotji je v bistvu razmišljala oziroma poskušala prikazati neko ambivalentnost občutij, s katerimi se sooča posameznik na prehodu v neko samostojno odraslo življenje, ker je hkrati pod nekim pritiskom, nekimi pričakovanji, želji po samoizpolnitvi, po napredku, hkrati pa v bistvu ves čas pod neko odgovornostjo ob sprejemanju odločitev za lastno spodletelost.